jaz sem živa Mikložič, treniram nogomet in prihajam iz Kamnika. Imamo dobro nogometno infrastrukturo, kot naprimer športni park Virtus in stadion prijateljstva Mekinje, kjer tudi sama preživim kar nekaj časa. Prijetna kolesarska in peško v Bistrici bo potekal vse od Domžale oziroma Ikana, pa do Slovenija in Kolesurka, kjer lahko športniki v času tekmovanj bivajo v naravi na mesto v hotelu. Uživajo v dobri kulinariki in se sproščajo ob druženju živalmi. Tole je pa dober za ohranjanje kondicije. Za mano so Kamniško-Savinjske Alpe, ki so odlična destinacija za pohodništvo in gorsko kolesarjenje. Sproščam pa se rada tudi ob pogledu na naše čudovito staro mestno jedro z Malega gradu. Kmalu se bo v Mariboru pričel OFEM, olimpijski festival Evropske mladine, na kateremu se bo tekmovalo v 11 različnih športih. Eden izmed njih je tudi tenis, za katerega imamo v Kamniku odlično infrastrukturo. V najbolj vročih poletnih dneh pa se preleže sprehod po poželjeni poti, ki vodi ob Savinjske Kamniške Bistrice.